Drage gledalke, dragi gledalci, dober večer v oddaji Pogovor in pika. Naša nocojšnja gostja je ministrica za Slovence v zamejstvu in po svetu, Ljudmila Novak. Pozdravljena, gospa ministrica. Dobar večer. To pomeni, da ste na neki način glavna in odgovorna oseba za povezavo matice za Slovenci po svetu. Kaj so pravzaprav glavne naloge vašega urada? Urad za Slovence v zamejstvu in po svetu ima nalogo, da pomaga našim rojakom tako v slovenskih manjšinah, torej v zamejstvu, kot tudi tistim Slovencem, ki so se zaradi različnih razlogov razselili po celem svetu. Urad tudi razpisuje različna sredstva za sofinanciranje programov, ki jih prirejajo društva, torej zveze, Slovenci v zamejstvu in po svetu, in na ta način pomaga ohranjati jezik, kulturo, sofinanciramo tudi različne prireditve z področja gospodarstva, športne prireditve, skratka vse tisto, kar pomaga Slovencem, da ostajajo Slovenci. Ali enoten slovenski kulturni prostor obstaja? O tem je bilo sicer kar precej govora. Seveda si želimo, da bi Slovenci v vseh štirih sosednjih državah, kjer imamo slovenske manjšine, se še naprej počutili kot Slovenci in dobrodošli v svoji matični domovini. S tem, ko so padle meje, ko smo postali članica Evropske unije, so se ti odnosi seveda lahko tudi izboljšali, ker je večja pretočnost, torej večje možnosti sodelovanja. Mislim pa, da še vseh možnosti nismo dovolj izkoristili, da je še veliko stvari odprtih in da v prihodnje moramo to sodelovanje še okrepiti. Glede finančnih sredstev, mi povejte, v preteklosti bilo sicer kar precej pripomb na to, da so se nekatere organizacije v zamejstvu čutile zapostavljene glede pomoči finančnih sredstev. Tudi naši zamejci so združeni v različnih zvezah. Nekatere so označene bolj kot leve, nekatere bolj kot desne. In ves čas se pojavljajo neke težnje po združevanju, po povezovanju. Vendar sama menim, da na silo tega ne moremo delati in mi iz Slovenije. Pomembno je, da so Slovenci enotni, da enotno nastopajo nasproti oblastem, naprimer nasproti italijanski vladi ali pa avstrijski vladi, na Madžarskem. Torej, pomembna je njihova enotnost glede dosege določenih ciljev. Sicer smo pa ljudje različni, tudi v Sloveniji imamo različne stranke, tako so pač tudi pluralni v teh organizacijah in to pač moramo tako sprejeti. Ampak to ne deluje ravno v korist celotne manjšine, ne, ta razdrobljenost in neenotnost. Ne? Bi lahko na nek način jih spravili, bi lahko neko krovno organizacijo postavili, ki bi imela nekako tudi finančna sredstva čez pri razdeljevanju? Povsod so krovne organizacije, nekje dve, nekje dve in pol ali pa skoraj tri. Seveda, kot sem že dejala, na silo tega ne moremo narediti, sama jih spodbujam k temu, da bi bili navzven čim bolj enotni in da bi na ta način čim večji meri dosegli zastavljene cilje. Pogosto se postavlja vprašanje, zakaj Slovenija ne zahteva recipročnosti pri vprašanju manjšin. Kot vemo, imata italijanska in madžarska manjšina kar precej zagotovljene visoke manjšinske pravice pri nas, medtem ko Slovenci v Italiji na Madžarskem pravzaprav imajo precej manjše. Slovenija je zgled v Evropi glede na to, kako ima urejeno manjšinsko problematiko in kako spodbuja življenje obeh manjšin, torej italijanske in madžarske. Seveda bi si želeli, da bi enako bilo tudi na drugi strani meje. Določen napredek je dosežen, tako v Italiji, kot tudi na Koroškem, tudi v Porabju lahko rečemo. Pojavljajo pa se še problemi, kar se tiče seveda financiranja. Italijanska vlada vedno financira za eno leto nazaj, pa še potem odtegne sredstva. Zato nekateri mediji redno zaidejo v določene finančne težave. Tudi na Koroškem nismo zadovoljni glede financiranja glasbene šole, seveda ti dvojezični napisi so vedno izpostavljeni.
So problemi, vendar je viden tudi napredek. Ampak če koroški Slovenci dobijo status civilne družbe, katere pravice se izgubijo? Tudi dvojezičnost? Ne, dvojezičnost gre za to, kdo bi potem določal sogovornike, kdo bi zastopal potem manjšino, da sami ne bi mogli odločati, kdo jih bo zastopal. Skratka, in še nekaj stvari je, po katerih bi bili izenačeni z drugimi skupnostmi. Medtem ko vemo, da so vendarle avtohtona manjšina, ki ima zagotovljene pravice v avstrijski državni pogodbi in od tega pač ne moremo odstopati. Nekoč so Slovenci odhajali po svetu s trebuhom za kruhom, danes v Sloveniji bežijo predvsem mladi izobraženi, torej dejansko gre za beg možganov čez mejo. Kako ustaviti mlade intelektualce, da ne bi odhajali v svet? No, kdor seveda si to želi, ga ni mogoče zaustaviti. Seveda je škoda, če pri tem odidejo, ker je to škoda za slovensko znanje, za slovensko prihodnost. Sama menim, da je tudi dobro, da mladi lahko gredo za nekaj časa v tujino in potem izkušnje, znanje prinesejo nazaj in ga koristno uporabijo v Sloveniji. Ker pa vemo, da ni dovolj delovnih mest za vse izobražene ljudi, seveda potem se odpravijo v tujino. Jaz verjamem, da bodo na ta način pridobili določena znanja, možnosti in da se bodo mnogi tudi potem vrnili spet v Slovenijo. Ampak te mladi se ne združujejo po slovenskih društvih in organizacijah, a ne? Se tudi združujejo, ponavadi ne s tistimi starejšimi ali pa že obstoječimi društvi. V tistih društvih so tiste prve generacije izseljencev oziroma generacije, ki so se izseljevali tam v 60-ih, 70-ih letih. Sedaj se povezujejo na nekoliko drugačen način, pogosto preko interneta, družabnih omrežij, tako da neke vrste povezovanj obstaja tudi med mladimi, ki v novejšem času odhajajo po svetu. Če pogledava, verjetno obstaja kakšna baza, seznam teh mladih intelektualcev v tujini, jih je možno na kakšen način tudi povezati z Slovenijo, z matico, v neke projekte raziskovalne, znanstvene? Ja, na uradu se je, mislim, pred dvema letoma začel takšen projekt, da nastaja neka baza znanstvenikov, slovenskih znanstvenikov, ki delujejo po svetu, seveda tisti, ki so dali za to dovoljenje, da lahko to bazo pač imamo. In te znanstvenike se potem vabi na različne dogodke. Tudi nekatere organizacije civilne družbe organizirajo srečanje z njimi, tako Svetovni slovenski kongres. Tudi na uradu predvidevamo v prihodnosti več akcij oziroma želimo, da bi se znanstveniki slovenskega izvora po svetu še bolj povezali, ne samo med seboj, ampak tudi z domovino in na ta način izmenjavali to znanje. Italijani se priseljujejo k nam zaradi poceni zemlje, zanimive hiše, parcele, stanovanja so precej cenejše kot na italijanski strani. Ali je ta pravi strah pred italijanizacijo upravičen ali ne? Znani so primeri na Krasu, ki torej naselja, ki so jih v precejšnji meri naselili Italijani. Seveda, zdaj smo v Evropski uniji, to moramo omogočati. Narobe ali pa napako smo naredili v tem, da smo dovolili gradnjo, ki ni primerna za to območje in pa seveda tudi tisti, ki to zemljo prodajajo. Ni vedno dobro, če tudi ne gledamo na to, komu zemljo prodamo, pa seveda pri tem ni dovoljena ali pa ni dopustna nobena diskriminacija. Vendar v obmejnem pasu moramo biti pazljivi, kaj s tem obmejnim pasom delamo.
Ampak Slovenci v Italiji imajo drugačne težave, kakor koroški Slovenci z dvojezičnostjo. Mi lahko poveste, kaj se pravzaprav dogaja v krajih, kjer je določila ta paritetna komisija dvojezično izkaznico, lokalne oblasti pa pri tem še vedno niso nekako naklonjeni, a ne, tem različnim področjem Furlanila. Povejte mi, zakaj tam kajšti Slovenci pravzaprav tega ne uporabljajo, te pravice, ki jo imajo in ki jim je dana? Ker so že navajeni, da so bile stvari obljubljene, pa se niso izvršile. V neki meri je tudi tukaj viden določen napredek. Moramo pa tudi vedeti, da v preteklosti ni bilo lahko biti Slovenec. Ne v Italiji, ne na Koroškem, ne v Porabju, da so bili določeni asimilacijski pritiski, določena mogoče tudi kdaj zaničevanja, glede na poreklo, zato so pač nekateri sprejeli to kot nekaj samoumevnega, da pač nimajo dokumentov v slovenščini. Vendar ta zavest, da so Slovenci, da imajo slovensko poreklo, se izboljšuje, postajajo čedalje bolj tudi ponosni in zanimivo je tudi to, da čedalje več italijansko govorečih ali pa izmešanih zakonov se želi učiti slovensko in isto opažamo tudi na Koroškem. Torej, znan je trend, da ljudje ugotavljajo, da vendar le prednost, če znaš jezik soseda. In tako mnogi vpisujejo svoje otroke v dvojezične šole prav z namenom, da se ta komunikacija izboljša. Kakšen pa je položaj Slovencev na Madžarskem? So v najslabšem položaju, če primerjava Italijo in Avstrijo, ne? Ja, v najslabšem položaju so zaradi tega, ker so tudi številčno manjši in pa tudi zaradi tega, ker je Madžarska manj razvita, torej je manj finančnih sredstev, to območje tudi gospodarsko ni razvito. Težava je tudi v tem, da slabo znajo slovensko, kajti oni govorijo porabsko narečje, to je neke vrste prekmurščina, tako da manj razumejo tudi knjižno slovenščino. Če se ozreva še malo na področje gospodarstva, kako bi lahko podjetnikom iz Slovenije omogočili ta most gospodarstveni za poslovanje, predvsem za lažje poslovanje, ne? Ja, v zamejstvu je nekaj povezav, torej gospodarskih zvez, če tako rečem, ki imajo stike, sodelujejo s podjetji v Sloveniji. Recimo Slovenska gospodarska zveza iz Celovca je takšna organizacija, potem imamo razvojno agencijo Slovenska krajina iz Monoštra na Madžarskem, Slovensko deželno gospodarsko združenje iz italijanskega zamejstva in vsa ta združenja smo povabili na srečanje v Grosuplju, ki bo 13. junija, v sodelovanju z občino Grosuplje in pa z območno obrtno podjetniško zbornico. In na ta način tudi urad pripomore k medsebojnemu spoznavanju in tudi, da navežejo stike, možnosti gospodarskega sodelovanja v prihodnosti. Imamo tudi izdelano gospodarsko strategijo, tako da je predvidenih še več podobnih srečanj. Na ta način želi tudi urad za Slovence za mesto in po svetu pospešiti gospodarsko sodelovanje in povezovanje. Res je to prednost, znanje dveh jezikov, poznavanje zakonodaje in prepričana sem, da je tukaj še veliko odprtih možnosti in da jih bomo v prihodnosti tudi znali izkoristiti. Znano je, da najslabše živijo naši rojaki v državah nekdanje Jugoslavije. Imate morda kakšne predloge za izboljšanje njihovega položaja? Kot vem, so zelo aktivni Slovenci v Bosni in v Srbiji, imajo celo svoje radijske oddaje, časopise, izdajajo knjige. Slovenci živijo v vseh republikah bivše Jugoslavije. Imamo tudi veliko slovenskih društev. Sama sem sedaj najbolj spoznala društva delujoča na Hrvaškem. Veseli me, da ta društva se pohvalijo, da ni nekih političnih razprtij, ampak da delajo predvsem nad tem, da ohranijo jezik, da negujejo slovensko kulturo, da imajo stike s Slovenijo.
So društva seveda tudi v vseh drugih republikah, tam tudi se trudijo, da bi ohranili slovenski jezik, ker pa so tam materialne razmere seveda slabše, so v slabšem položaju tudi Slovenci. Kakšni so vaši načrti glede bogatega arhivskega gradiva Slovencev po svetu? Kot vemo, jih je kar precej tudi v zasebnih zbirkah, ki bi nekako veliko doprinesli naši zgodovini. Ja. Poznamo različne zbiratelje, ki že zbirajo to gradivo. V Avstraliji pa sofinanciramo projekt arhiviranja vsega tega gradiva, torej da gradivo v fizični obliki ostane tam, kjer je nastalo, torej v digitalni obliki pa bi bilo potem shranjeno tudi v Sloveniji. To je zaenkrat pilotni projekt, ki pač mora imeti določena pravila, se morajo pri tem upoštevati. Predvidevamo pa, da bi podobne projekte izvedli tudi v drugih delih sveta. Kako kot slovistka gledate na ohranjanje slovenskega jezika med našimi rojaki in na kakšen način boste spodbujali organizirane oblike učenja slovenščine? Verjetno ste se posebej še za to zavzela. Že sedaj imamo kar nekaj učiteljev slovenskega jezika, ki poučujejo v različnih društvih. Potem financiramo tudi poletno šolo slovenskega jezika, ki ga organizira Filozofska fakulteta. Financiramo nekaj taborov jezikovnih, spodbujamo pa tudi izmenjave učencev, dijakov med šolami v Sloveniji in pa v zamejstvu oziroma po svetu, ker menimo, da na ta način se bodo mladi jezika najlažje naučili, če bodo imeli družbo iz Slovenije ali pa če se bodo udeleževali dogodkov, na katerih so tudi slovenski dijaki in šolarji. Sama si bom še naprej prizadevala, da bi bilo čim več takih stikov, ker je to obojestransko korist, tako za učence, dijake v Sloveniji, mlade, kot tudi tiste, ki živijo izven slovenskih meja. Mislim, da je to prijetna oblika učenja slovenskega jezika, ker vemo, da v šoli je včasih malo težje, če pa imamo družbo, tako pa se tudi jezik hitreje naučimo. Kako je s projektom Vseslovenskega srečanja Dobrodošli doma 2012? Sedaj, približuje se, ne, datum? Začetku julija, 4. julija, organiziramo projekt Dobrodošli doma. Tukaj se bodo srečali Slovenci, ki bodo v tem času v domovini. Pripravljamo kulturni program, v katerem bodo nastopali predstavniki iz različnih držav. Imeli bomo tudi stojnice na Novem trgu, tukaj v Ljubljani, ob Ljubljanici. Potem bo tudi sprejem ministrice, vnuku s spremljajočimi razstavami. Naslednji dan pa pripravlja tudi državni zbor srečanje Slovencev in bodo tudi zanimive razprave. Tako da že sedaj vabim vse Slovence, ki živijo zunaj slovenskih meja, kot tudi Slovence, ki živimo doma, da se udeležimo teh prireditev in na ta način se srečamo Slovenci, ki živijo zunaj, spoznamo njihov način delovanja, kulturne skupine in damo tudi pozornost vsem tem, ki bodo tukaj nastopali. Veliko vlogo pri ohranjanju slovenstva v svetu ima slovenska cerkev in duhovniki. Ali je mesto cerkve v politiki? Tukaj ne gre za politiko, gre za to, da po svetu so slovenske župnije, torej slovenski duhovniki, in tam se zbirajo Slovenci. Najprej pri bogoslužju, po maši pa ponovadi še bodi si na zajtrku, bodi si organizirajo neko kulturno prireditev, izlet, romanja. Skratka, slovenske katoliške misije v svetu izredno pripomorejo k temu, da se ohranja slovenstvo. Sama sem že prej, ko še nisem bila ministrica, obiskala kar nekaj rojakov v različnih koncih sveta in sem videla, kakšen pomen imajo slovenski duhovniki prav za ohranjanje slovenstva. Ste edina ministrica v vladi. Kako se počutite ob tem?
Seveda bi bila vesela, zadovoljna, če bi bilo več žensk v vladi, vsaj polovica, če že ne večina, pa vendarle pomembno je, da ta vlada dobro deluje, da je kar se da enotna oziroma da se znamo dogovoriti, kajti tukaj je pomembna Slovenija, ne pa spol ministrov. Imate politično vzornico ali vzornika? Velikokrat se spomnim na Marijo Terezijo, ker je 30 let vladala pa uvedla zelo veliko uporabnih zakonov, ki še danes dobro vplivajo na življenje. Bila je zelo življenjska. Takšna politična vzornica je tudi Angela Merkel, ki ji zelo zaupam, ker se mi zdi, da res to, kar govori, tudi dela in se v resnici trudi za dobrobit Nemčije, pa tudi cele Evropske unije. Tako da si sama želim, da bi znala sprejemati takšne odločitve, ki bi bile v dobro vseh. Kako ste pa preživeli 5 let med Brusljem, Štrasburom in Ljubljano? To je bilo zelo intenzivno obdobje, ko sem bila evropska poslanka. Veliko potovanja, veliko novih izkušenj, tudi veliko dela, najprej v evropskih inštitucijah, potem pa tudi doma v Sloveniji. Ko sem svoje delo, ker sem delovala v odboru za kulturo in izobraževanje, sem velikokrat to delo Evropskega parlamenta predstavljala tudi v različnih šolah, kulturnih ustanovah. Skratka, je zanimivo obdobje, pomembna izkušnja in mi tudi sedaj to služi kot pri mojem delu v Sloveniji, ker sem tam videla, na kakšen način je treba politično delovati in da ni v prvi vrsti to, kdo so levi, kdo so desni, ampak da je pomemben cilj. Ali je vaše družinsko življenje kaj trpelo na račun te odsotnosti od doma? Zagotovo sem bila manj z družino, ker sem bila več odsotna. Sama pa pravim, da ima vsaka stvar tudi dobre strani in v tem času sem ugotovila, da se je pa odnos med otroci in očetom bolj intenziviral. Poglobil, ne? Poglobil, ja, kar tudi ni slabo in tudi otroci so postali bolj samostojni. Res pa je, da sem imela doma tudi taščo, s katero smo skupaj živeli in nam je vsem veliko pomagala pri gospodinskih delih in tudi pri vzgoji. Če se ne motim, je vaša najmlajša hči hodila zadnji letnik v srednjo šolo v Bruslju, ne? Ona je celo srednjo šolo naredila v Bruslju, evropsko šolo po osnovni šoli, smo jo vpisali v evropsko šolo, kamor zahajajo otroci vseh tistih, ki delajo v evropskih inštitucijah. To je zelo, zelo bogata in dobra izkušnja bila za njo. Pouk je potekal pretežno v angleščini, imela je pa tudi pouk slovenščine in zelo dobrega učitelja slovenščine, tako da je celo tekmovala za Cankarjevo priznanje v Sloveniji. Skratka, to je pomembna izkušnja, možnost, ki sem jo pač lahko izkoristila kot evropska poslanka in na ta način so tudi otroci, moji otroci lahko nekaj imeli od tega, ker so se po drugi strani pač morali mami večkrat odreči ali pa namesto mame kaj narediti. Ali prilagoditi, ne? Tako. Ali biti ženska v Evropskem parlamentu lažje kot pri nas? V Evropskem parlamentu je približno tretjina žensk, tako kot je sedaj tudi v Slovenskem parlamentu. Nasplošno je položaj enakovreden vse do takrat, ko se delijo pomembne funkcije. Takrat pa ženske tudi v Evropskem parlamentu niso več enakovredne. To sem pa imela priložnost opazovati in videti iz prve roke. Torej, položaj je približno enaka, ne? Če posplošiva. Učili ste nemščino in slovenščino v srednji šoli. Kako so vas klicali dijaki? Profesorca. Bila sem na alergična na tovršica, sem rekla, to je iz nekega drugega obdobja. Tako ponovadi so me klicali profesorca, ali pa gospa profesorca. Aha, prfoksa ni bilo, tako kot ja, rečejo. Ja, to pa delajo za hrbtom, ne v obraz. Aha, kaj veste, kakšno reputacijo ste imeli kot učiteljica, profesorica? Ja, težko je samo o sebi govoriti. Ponovadi so mi rekli, da v začetku zgledam bolj stroga, kot sem v resnici.
Sama vedno želim delovati tako, da zahtevam znanje, zahtevam red, ko je to potrebno, se pa tudi zelo rada pošalim in imam take pristne človeške odnose, ker mislim, da na ta način sem lahko tudi potem več naredila v razredu in bolj pritegnila dijake, kot če bi bila prav stroga in zategnjena profoksa. Zanimivo je, da sem nekje zasledila podatek, da ste leta 1988 pridobila kvalifikacijo FIBO za delo z gibalno oviranimi osebami. Kako to? Zakaj? 18 let sem bila zaposlena v Zavodu za usposabljanje invalidne mladine Kamnik v srednji šoli in tam je ta kvalifikacija potrebna. Torej, to je dodatna kvalifikacija za delo s telesno oviranimi osebami. Naj vam to vprašanje godi kot kompliment. Kdo je poskrbel za vašo stilsko preobrazbo? Ja. Ste sama mogoče ali ste nekoga najela? V zadnjem času sem imela eno svetovalko, s katero sva skupaj pregledale mojo garderobo, moje omare, kaj dokupili. Vendar svetovalka ne more biti vsak dan pri roki. Jaz se pa moram vsak dan obleti za različne priložnosti. Včasih se je težko obleči, ker je veliko različnih dogodkov v enem dnevu, tako da moram imeti rezervno garderobo veliko krat tudi v avtomobilu in ni mogoče vedno spraševati svetovalko, kaj bi v tistem trenutku lahko oblekla. Seveda je pa dobrodošlo, če ti nekdo pove, to ti pa paše, to pa ne paše ali pa pomaga izbrati kakšno kombinacijo. Kaj počnejo vaši trije otroci? Moji trije otroci so že odrasli. Obeh hčerki sta se lansko leto že poročili, tako da najstarejša pričakuje že dojenčka in bom v jeseni postala prvič babica. Mlajša hčerka študira medicino, je v tretjem letniku medicinske fakultete. Sin je že doštudiral oziroma mora opraviti še diplomo, tako da trenutno je pa glavni kuhar doma. Torej, bo tukaj tudi novi naziv, a ne, babica? Tako. Se že posebej pripravljate za to poslanstvo? Ja, pripravljam se tako, da se predvsem veselim, pa želim, da bi bilo vse v redu. Nekje sem tudi še zasledila, navdušujete vas šport in kultura. Povejte mi, kaj ste trenirali? Ko sem bila v osnovni šoli, sem si zelo želela postati velika športnica in kasneje profesorica telovadbe ali pa trenerka. Igrala sem košarko v šolski reprezentanci, potem sem tudi v času srednje šole košarko v Mariboru trenirala. Igrala sem tudi rokomet v šolski reprezentanci, zelo rada sem imela atletiko. Ker pa nisem znala plavati, kot sem že nekje povedala, ker pač v tistem času pri nas ni bilo teh možnosti, tudi gimnastike nikoli nisem imela, si enostavno nisem upala iti na sprejemne izpite za šport. Ja. Zato sem potem se upisala na filozofsko fakulteto za slovenski jezik in nemški jezik. Zdaj sem zadovoljna, da sem se takrat tako odločila. No, kar se pa kulture tiče, sem pa seveda vedno z velikim veseljem brala različno literaturo, zahajala tudi v gledališče. Potem sem pa začela režirati oziroma smo ustanovili kulturno društvo v Moravčah, kjer sem bila predsednica in vodja dramske sekcije in smo začeli uprizarjati igre v ljubiteljskem gledališču. Ampak tja ste se poročili v Moravča, ja, ne? Ja, moj mož je Moravčan, sama sem pa Štajerka z Marije Snežne, tako da sva s Tonetom Kuntnerjem rojaka in on je pisal veliko o Mariji Snežni. No, potem sem pa napisala tudi nekaj dramskih del, prav za mojo igralsko skupino, ki smo jih doma uprizorili v veliko veselje domačih gledalcev, kajti tematiko sem jemala prav iz kulturne dediščine Moravške doline in na ta način sem v Moravčah postala poznana preko kulture, čeprav sem bila priseljenka, tako rekoč. No, potem sem pa kandidirala za županjo Moravč in na ta način sem potem iz kulture presedlala v politiko. Čeprav so vas prejeli, ste bila novinka v vasi, a ne, da ste potem postala tudi županja, ne?
so vas očitno priljubljena. Ja, takrat sem bila že 15 let v Moravčah. Tisti, ki so želeli ali pa ki so mi želeli škodovati, so rekli, da sem tujka. Vsi tisti, ki pa so me poznali oziroma poznali tudi mojo delo že v Moravčah, so pa rekli, ja, se je pa naredila več za Moravča in moravško kulturo, kot pa marsikateri Moravčan. Tako da očitno sem jih prepričala in so me izvolili za županjo. Gospa ministrica, hvala za obisk v naši oddaji. Dragi gledalci, drage gledalke, vam pa seveda hvala za pozornost. Vidimo se zopet naslednji ponedeljek ob 21. in to bi bilo vse za danes večer. Lahko noč.